toliko z moje strani za uvod, kasneje mogoče za kakšno vprašanje še. Hvala. Sedaj pa bo magister Sabina Koleša predstavila ključne usmeritve z področja podjetništva, inovativnosti in tehnološkega razvoja. Izvolite. Lepo pozdravljeni. Ministrstvo daje velik poudarek tudi področju pospeševanja podjetništva, inovativnosti in tehnologije kot pomembnem stebru v okviru delovanja nove agencije. Pri tem bi uvodoma poudarila, da so bile na agencijo prenesene vse vsebine in pa tudi vsi zaposleni bivših agencij TIA, torej tehnološke agencije in pa agencije IAPTI. In pa v programu leta za leto 2013 in 2014 se te vsebine zlasti na tehnološkem področju tudi nadgrajujejo. Naša pričakovanja v zvezi z delovanjem tega področja v okviru nove agencije so zelo ambiciozna. Pričakujemo bolj enotno načrtovanje in izvajanje ukrepov na področju podjetništva, inovativnosti in tehnologije. Pričakujemo sinergijske učinke ne samo na področju podjetništva, inovativnosti, tehnologije in ustvarjalnosti, ampak tudi v povezavi z internacionalizacijo in pa turizmom. Z vzpostavitvijo same agencije Spirit pa sta bila uresničena tudi dva ključna cilja razvojno-inovacijske strategije Slovenije in slovenske industrijske politike za obdobje 2014-2020. Namreč cilja obeh dokumentov sta vzpostavitev celovitega koordiniranega sistema podpornega okolja za razvoj, tako tehnološki razvoj, kot pa tudi seveda podjetniški razvoj v državi. Zdaj, o samih ključnih aktivnostih bi mogoče poudarila predvsem bolj novo vlogo agencije Spirit, kot ponavljala tisto, kar je bilo do sedaj že narejenega. Večkrat je bilo danes že omenjeno enotna kontaktna točka za domača, za tuja podjetja in pa seveda ne bi imela agencija tudi vlogo nacionalnega koordinatorja v povezavi z regionalnimi podpornimi inštitucijami, ki služijo pač interesom gospodarstva. Promocija podjetništva je seveda ključna, ena izmed ključnih aktivnosti, pa tudi razvoj kulture podjetništva. Kultura podjetništva je tista, kjer se daje poudarek tudi v novem dokumentu Evropske komisije za obdobje 2014-2020. Kot novost v okviru ukrepov Spirita bi omenila razpis za nacionalni sistem inovacij, tako imenovan sistem INO. Bil je objavljen sicer že na spletnih straneh ministrstva, vendar vse nadaljnje aktivnosti se prenašajo na Spirit, pa tudi prenos tehnologij iz javnih inštitucij v gospodarstvo kot eden izmed novih ukrepov, ki ga doslej nismo izvajali in prav tako se predvidevajo aktivnosti na Spiritu. Razmišljamo še sicer tudi o nekaterih novih vsebinah na mednarodnem področju, ker naj bi bil pač Spirit kontaktna točka tako za domače podjetje kot za tuja podjetja. Seveda je pa ena izmed ključnih nalog v prihodnosti tudi prenova, celovita prenova podpornega okolja. Tu pričakujemo, bom rekla, tudi veliko vlogo agencije. Prav tako pričakujemo pomembno vlogo agencije pri predlogi novih ukrepov v finančni perspektivi 2014-2020 in pa seveda tudi pri evalvaciji ukrepov v sedanjem predlogu. Morda v zaključku vpetost v mednarodne tokove. Pomembni so tudi ti novi demonstracijski projekti. Projekt NEDO, recimo, kot primer, že poznate, pomembno navezala s tujimi investitorji, tudi za tehnološki razvoj domačih podjetij. Jaz mogoče ne bi v detalje v tem trenutku, predlagam na več pove vršilec dužnosti generalnega direktorja. Hvala lepa. Gospod Boštjan Skalar bo sedaj predstavil ključne aktivnosti nove agencije po stebrih in pa tako pričakovane kot načrtovane, tako tiste učinke, ki so že zaznani sinergijske. Dobar dan, pozdravljeni. Kakor vidite, očitno se od nove agencije ogromno pričakuje in tudi prav je tako. Mi izhajamo iz dejstva, da je bil Spirit ustanovljen predvsem zato, da pomaga slovenskemu gospodarstvu. To pomeni, da je gospodarstvo tisto, ki bo narekovalo usmeritve našega dela. Ne nazadnje
gospodarstvo upravičuje tudi finančni obstoj vseh državnih inštitucij. Jaz osebno prihajam iz gospodarstva in lahko vam zagotovim, da osebno vidim perspektivo v novi agenciji, ker je v zadnjem času se, bom rekel, paradigma Slovenije oziroma miselna naravnanost precej spreminja iz zelo politične usmerjene v gospodarsko usmerjeno. Spirit ne bo edina inštitucija, ki bo na tem delala. Mi bomo se povezovali tudi z ostalimi inštitucijami. Kot veste, imamo zelo močno razvejeno mrežo ekonomskih svetnikov po svetu, s katerimi imamo namen aktivno sodelovati in zadnja gospodarska zbornica, obrtna zbornica, razno razne združenja. Cilj je ustvariti, tako kot so že moji predhodniki povedali, konkurenčno okolje in predvsem pogoje za normalno delovanje slovenskega gospodarstva, ki je edini možni rešitelj za izhod iz gospodarske krize. Kot omenjeno, Spirit bo vstopna točka za vse aktivnosti, se pravi one stop shop, če se malo tako izrazimo, ampak to dejansko zelo, zelo vsebinsko in zelo konkretno. Kar me zelo veseli je to, da bo vse potekalo pod krovno, pa moram povdariti državno blagovno znamko iFeel Slovenija. Do zdaj je bilo, jaz mislim, da tudi v javnosti napačno razumljeno, da je iFeel Slovenija samo znamka za turizem. Jaz trdim, da je to, po dejstvu je, se pravi državna krovna blagovna znamka, ki mora povezati vse sektorje, bom rekel, naše države, se pravi ne samo turizem, tudi gospodarstvo, se pravi tehnološki razvoj, inovativnost, podjetništvo. Ne nazadnje, sama znamka ponazarja vlogo Slovenije, ki je, kot rečeno, se pravi zavezana k trajnostnemu razvoju, je aktivna, je zelena, ne nazadnje, tudi če čisto iz gospodarskega aspekta pogledamo, imamo 60% države, ki je pokrita z gozdom in eno izmed strateških usmeritev države je tudi izboljšati konkurenčnost lesne industrije. Mi smo si v agenciji Spirit, se prav kot je bilo že rečeno, postavili tri sektorje. In nekako smo povezali internacionalizacijo in neposredne investicije, potem podjetništvo in tehnološki razvoj in inovativnost in turizem. Jaz trdim, da smer, ki smo jo zastavili, prinaša več učinkov. Na zadnjih delegacijah, ki smo jih opravili v sklopu recimo tudi obiska predsednika republike na Japonskem, predsednika vlade v Azerbajdžanu, smo poudarili ta brand iFeel Slovenija in sicer na ta način. Jaz trdim, kot tudi bivši poslovnež, kamorkoli pride poslovnež v tujino, je najprej turist. Najprej spozna deželo, najprej vidi njene lepote in tudi vidi njihove ljudi, potem pride tudi do posla. In mi moramo spromovirati Slovenijo z vidika, se pravi, prijazne dežele, inovativno usmerjene, kot je rekel predsednik republike na zadnjem obisku, tudi ne na zadnje pametne, se pravi smart country. Na ta način, ko bomo ustvarili, se pravi, moramo ustvariti pogoje, da bojo naša podjetja lahko ustvarjala inovativne produkte, da bodo imela inovativna razmišljanja, to bo posledično pritegnilo tudi tujine posredne investicije. In to nam vsi partnerji v tujini, s katerimi koli komuniciramo, zelo jasno povejo. Ko bomo mi čutili, da ste vi dejansko inovativni, bomo tudi mi pripravljeni vlagati določena sredstva. In kot je že prej magister Hribar povedal, sestanki aktivno tečejo, mi imamo ustrezen nabor, se pravi poslovnih priložnosti, objektov, ne nazadnje projektov, ki se prodajajo, ki so na voljo tujim investitorjem. Tukaj smo zato, da jih sprejmemo, da jim damo na voljo vso podporo, da jim pokažemo, kaj lahko kot Slovenija naredimo, da jim pokažemo našo ne nazadnje geostrateško lego. Velik interesa se kaže strani predvsem logistov in podobnih podjetij, ki vidijo
Slovenijo kot vstopno točko ne samo za jugovzhodno Evropo, ampak za centralno in tudi za zahodno in severno Evropo. Kar se tiče neposrednih investicij, lahko rečem, da bomo Slovenijo predstavljali kot perspektivno lokacijo v osrčju Evrope, na stičišču koridorja, 5. in 10. koridorja. Vsa podporna sredstva, kot so tudi naši razno razni portali, bodo poenotena, ohranjena bodo seveda vsi portali, kot so dobili naprimer Invest Slovenija, ki je ključen za tuje investitorje, s tem, da bomo te portale poenotili in jih povezali tudi z ostalimi. Ne nazadnje, ko predstavljamo Slovenijo, predstavljamo zraven tudi, ne vem, kulinariko, predstavljamo turizem, predstavljamo vse na enem mestu. In investitori, ko pridejo sem, včasih, vam jaz vam povem, jaz sem služboval 3 leta v Istanbulu, je dost, da nekomu, ki pride iz tujine, da že čisto logistično podporo, da se znajde, da ve, na koga se obrniti. Zato so tukaj naši ljudje, ki to pomagajo. Kar se tiče internacionalizacije, bomo dali podjetjem učinkovito podporo, tudi preko, bom rekel, izvoznega svetovanja, predvsem izobraževanja. Ugotavljamo dostkrat, to lahko kritično povem, da so tudi naša podjetja mogoče še premalo seznanjena s tem, kaj je sploh potrebno za učinkovito nastop na tujem trgu in tukaj mi lahko zelo, zelo močno pomagamo. Seveda, izvajali bomo organizacijo in so financirali tudi skupinske individualne nastope na sejmih. Tukaj lahko takoj povem ponovno eno izmed sinergij. Na teh sejmih bomo predstavljali ne samo poslovno Slovenijo oziroma kot v smislu posla, ampak zraven tudi delno turistično, spet ponovno pod krovno blagovno znamko iFin Slovenija. Glavni cilj izvajanja teh programov je pa seveda zniževanje stroškov poslovanja slovenskih podjetij in njihova, bom rekel, bolj učinkovit nastop na tujih trgih. Ker ne nazadnje že to, da jim nudimo nek support, neke mehke informacije, jim prihranimo tudi določen njihov čas in stroške. Namen je seveda pomagati predvsem malim in srednjim podjetjem, ker velika se, dobro vemo, sama znajdejo. In mala podjetja imajo omejene resurse, kadrovske, finančne in tudi ostale, tako da na tem področju jim lahko marsikaj pomagamo. Ključni trgi so bili omenjeni. Jasno, te trgi izkazujejo določeno rast, na teh trgih bojo fokusirane pač vse aktivnosti, seveda pa ne bomo pozabili tudi na kakšne ostale trge, recimo kot je bila zdaj Japonska. Jaz vam lahko s prve roke povem, da jaz sem podpisal z predstavnikom podobne promocijske agencije JETRO sporazum, Memorandum of Understanding. Mi smo se zavezali, da bomo delali v oboje stransko korist in predvsem projekt NEDO, ki je bil prej omenjen, lahko rečem, da so predstavniki NEDA izrazili izredno pripravljenost resno na vstop v Slovenijo kot na en hub do ostalega dela Evrope. Opaziti je bilo izredno, bom rekel, primerljivost slovenske inovativnosti za Japonsko. Edina razlika, ki pa je pa brand Made in Japan, ki ga Slovenija zaenkrat še nima v tok, bom rekel, jasni podobi in to je naš cilj, da ga usmerimo v to. Kar se tiče recimo sektora za pospeševanje podjetništva, inovativnosti in tehnološkega razvoja, predvsem, kot smo že rekli, razvoj podpornega okolja. Ne nazadnje v sami zibelki v svetu že otroke spodbujajo v tem duhu, da so podjetni, da so inovativni. V Sloveniji tega izredno manjka.